San Diego. V osnovni šoli, v katero skupino ste bolj spadali? A ste bili tisti, ki ste poslušali Gunse, Queen ali New Kids on the Block? Jaz sem bil zelo velik fan od New Kids on the Block, to moram reči. Ja, celo sobo sem jo polimano s posteri. Bi prej rekel, kakšni Gunsi ali pa, ne vem, so Metallica, bi prej rekel, kakor pa New Kids on the Block. Ja, kakšna Metallica, Metallica so pusiči. Gremo. Is this just fantasy? Caught in a landslide, no escape from reality. Under pressure, the burns are building down, splits a family in two, or spitball streets. All we hear is Radio Gaga, Radio Gaga, Radio what's new, Radio, someone still love you. Čakaš, da rečem? Veš, kaj sem ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutraj, Denis Audić Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram, polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj prav, polajkaj pa poslušaj, stisni like.